Nič v življenju ni garantirano, da je treba biti hvaležen za vsak dan, ki ga dobimo in narediti čim več iz tega dneva. Predvsem pa, ja, paziti na se, paziti na lastno varnost, predvsem mladi, ki vstopajo v svet mobilnosti, bodi si kot pešci, kot kolesari, kot vozniki motorjev, kot vozniki avtomobilov, nekateri so že, nekateri še niso, da je to ena zelo velika prednost, da smo lahko mobilni, ampak tudi zelo, zelo, zelo velika odgovornost in da vedno se usedemo za volan s tem zavedanjem, da vse, kar naredimo, lahko vpliva posledično tudi na druge, v smislu nevarnosti, in da se potrudimo, da naredimo vse, da se nič slabega ne zgodi, da se potrudimo, da mogoče, kot sem rekla, taka zgodba, ki sem jo jaz imela, se ne bo rabila zgoditi tudi vam ali pa vašim bližnjim, ker na žalost se lahko zgodi čisto vsakomu.